Osnove uporabe 3D modelirnika OpenSCAD. Tale epizodica se bo nanašala na gole osnove, ki so tudi omenjene v mojem članku, ki sem ga objavil v reviji Team, številka 10, leto 2015-16, oziroma juni. Najprej pregledamo vmesnik OpenSCAD, je razdeljen na tri dele. Najprej na to belo polje, kjer pišemo kodo, potem tukaj, kjer vidimo rezultat kode in debugger. Če pogledamo najnovejšo verzijo v tem momentu, ko snemam, in sicer zdaj primer bo nainštaliran na Windows, izgleda identično, malo slepše mogoče. Tukaj imamo spet polje za kodo, debugger in 3D prikaz. Za lepše vidljivosti bom uporabil starejšo verzijo. Koda je popolnoma prenosljiva na vse novejše verzije. No, pa začnimo. Prvi osnovni gradnik v OpenSCAD-u je kocka. Kocka, v angleško cube. Jezik, kot vidimo, se nanaša na sintakso C-ja. Zato imamo na koncu seje ukaza podpičje in ponavadi kot procedure oklepaje za oklepaje. No, cube, oziroma kocka, če damo samo oklepaje, dobimo majhno kocko. In sicer gre za enotsko kocko. Kar je v OpenSCAD-u, enota je 1 mm, se pravi kocka 1 mm krat 1 mm krat 1 mm. Če hočem na primer kocko velikosti 15 mm stisnjenic, dam številko 15 not. Da se zriše, vedno znova pritisneš tipko F5. Sedaj, ker so pač programeri malo bolj lene sorte, se nam da nekaj nove izraze pisati. Če hočem iz kocke spremeniti v kvader, enostavno dam znotraj oglate oklepaje in napišem njegove mere. Prva mera je po smeri X, pol po smeri Y in Z. Naprimer 10 mm krat 5 mm krat 15 mm. F5 za prikaz in imam predmet. Levi miški gumb se lahko rotiram okrog njega, desni, levo, desno hodim, kolešček povečava ali pa kolešček pa premika miško. Gremo naprej. Če dobro pogledamo, je oglišče našega lika, v tem primeru kvadra, znotraj koordinatnega središča, izhodišča. Včasih, ko delamo kakaj predmet, je pa lažje, če mi imamo izhodišče v sredini. Zato pri kocko in kvadru lahko na koncu damo parameter center, je enako true, se pravi v sredini naj bo. Lahko se začasno tudi sklopimo, da mesto true damo false. False. In smo spet v istem kot prej. No, če postim spet tu. Naslednji gradnik je krogla. Krogla, po angliško sphere. Če jo dam brez številk, gre spet za enotsko kroglo, se pravi 1 mm premera. Če dam not številko, recimo 5, gre za kroglo. Napisal za en komentar, pošeljnice pomenijo komentarji, spet da naša koda kasneje je lažje razumljiva, ko spet znova jo gledamo. Krogla, fi 5. Če pritisnem F5, se mi zviše. Nadaljujem. Sprej dajem komentarje za to, da začasno pač izklopim kodo. Temu programerji rečemo za komentiranje kode. Naslednji osnovni gradnik je valj. Ima po angliško cilinder. Pri cilindru imamo malo drugače definirane parametre. Prvo je h, zma height, na višina, recimo rečemo 5, na to r, recimo 10, če to zaženem, dobim valj. Bom zdaj spet komentiral. Komentarje lahko tudi pišemo večvrsticno, v tem primeru naredimo tako. Namesto dveh pošeljnic, damo pošeljnica, zvezdica in pol nadaljujemo.
Tukaj nadaljujem še komentar. In ko končam, dam zvezdica pošeljnica. Vidimo E5, vse je v redu. Zdaj se ne bo to motilo, zdaj to odstranim. Nadaljujem. Če grem pa cilinder malinkost dopolnim, dobim še zadnji lik, ki ga OpenSCAD poznam. In sicer dam parameter R2. Recimo dam 8 in dobim stožec. No, torej kot je rečeno, to so osnovne trije, ima štirje liki, ki jih OpenSCAD pozna, drugih ne pozna. Vse ostale liki, ki jih pač rabimo, dobimo z matematičnimi operacijami nad temi tremi oziroma štirimi liki. No, prva matematična operacija je unija. Unija, torej, ko združimo vse like v eno stvar. In dobim tale predmet, seveda. Vsi liki drug na drugem naloženi. Nadaljujemo. Naslednja matematična operacija bo presek. Presek oziroma angliško intersection. Pa je zaklepaj. Z zavitim oklepajem začnem. In kjer se konča zaviti zaklepaj, je vse skupaj del presečišča. No, najprej, če pogledamo, kaj je presečišče kocke in krogle. Ja, gre za, se pravi, kroglo, ta del krogle, ki je bil znotraj kocke. Za lažje gledanje, kaj se dogaja, imamo tudi posebne znake. Prvo je lojtica. Če dam F5, vidim kroglo, ki sem pač označil posebno. In hkrati vidim, kaj je rezultat vsega skupaj. Se pravi, z lojtrico vidimo rezultat in hkrati prozorno naš objekt, oziroma funkcijo, ki smo jo tako označili, da lažje vidimo, kaj se dogaja. Naslednjo je lojtrica, procent. Tukaj se ne upošteva operacija, a predmet je prozoren. In še ostane klicaj. Tukaj se pa koncentriramo na ta detalj, se pravi, če recimo na mesto krogle hočete kak drug lik delovati, ali pa kako matrico recimo oblikujemo, ali kakorkoli drugo podrobnost, z klicajem se pol pač določimo samo tisti del, da rešujemo in pohitrimo svoje delo. No, če grem naprej, in dam še v to mojo enačbo še upoštevanje cilindra, se pravi, gre za presek in od prve presečišče za drugo in še krati z cilindrom dobim ta lik. Včasih pa nam koristi, da upoštevamo zraven še unijo, da jo prisilimo. Pravi, kako v tem primeru zgleda, napišem union, zaklepaj in zaklepaj. Sedaj, kot vidite, jaz več čas uporabljam tabulatorske zamike, sicer to ni nujno v tem programskem jeziku, a mnogo lažje beremo pol kodo in ugotavljamo, kje, zakaj gre na lobe. No, in to je sedaj rezultat. Se pravi, presečišče kocke z kratnim delom cilindra in krogle. Nadaljujemo. Bom unijo odstranil. Okay. Ctrl-Z. Naslednja operacija matematična je pa razlika. Sicer imenujemo difference. Spetmo začasno cilindr iz klopa. Pravi, razlika med kroglo in kocko je kocka, v katero je vrezana krogla. Če s temo še dodam cilindr, dobim ta lik. Se pravi, odrezal sem iz kvadra, sem odrezal kroglo in hkrati sem odrezal cilindr. Če spet ponovim prejšnje posebne znake, lojtrica, sem na cilindro, aha, tukaj se nahaja moj cilindr in tako ga upošteva. Je prozorno vidno.
če bi dal klicaj, videl samo cilinder, če bi dal procent, vidim cilinder, prozorno, a ga ne upošteva v enačbi. No, to so osnovne matematične operacije. Zdaj, to praktično sicer koristi, ampak dokler vse skupaj na enem mestu, čez brez veze. Zato je naslednji nujni gradnik, ki ga pač poznamo, oziroma ukaz, je za premikanje. Da bo lažje, bom to delal tako, da bom pustil razliko, se pravi tole, in bom dodal ukaz. V tem primeru premik je translate. Oklepaje in spet zavedite oklepaje, kaj bomo premikali. Premikal bom vse, kar je znotraj. In premikamo sledeče. V oklejate oklepaje definiramo, v katere smeri se naj premakne. Se pravi po x osi, nato po y osi in po z osi. Recimo, da hočem kroglo premakniti samo navzgor, to pomeni, da po x osi ne premakne nič, po y nič in po z recimo 10. F5, a se je premaknil dosti više. 5 gre malo niže. Če hočem iti po osi navzdol, dam negativno številko, minus 5 recimo. Kaj se zgodi, če spremenim vse številke? Ja, premaknilo se bo vse tri osi. Spravi, recimo po osi x naj premakne za 3, na y pa naj premakne recimo za minus 2. F5 in dobim ta lik. Kaj se zgodi, če recimo še omogočen cilinder? Ja, vse skupaj bo premaknil. In gleda tak. Ostavimo samo na naši krogli. Imamo kar cilinder izbrisal, bo lažje. Nadalje gledamo in sicer z rotacijo. Kako rotiram? Recimo, da ohranim to, kar imam. Rad bi rotacijo tega kvada naredil. Rotacija, oziroma rotation, rotate, oklepaj, zaklepaj in kaj hočem rotirati, dam zavite zaklepaje. Znotraj dam spet oglate oklepaje in po katerih oseh bom rotiral. Recimo, da hočem rotirati po osi y, torej v tej smeri. Recimo, da bom rotiral za 45 stopinj po osi, rekel sem po y, se pravi nič po x, 45 po y in nič stopinj po z. F5 in se je rotiral lik. Recimo, da bom rotiral še hkrati po 45 po z, pa zgleda takole. Pravi, like rotiramo. Če hočemo v drugo smer, imamo tudi negativno številko spet. Gremo naprej. Tukaj sicer sem članek že približno končal, a če gledamo pogledati, zelo uporabni ukaz, a žal tudi procesorsko zelo zahteven, je hul. Hul oklepaj, zaklepaj, zavite oklepaj. Kaj to naredi? To naredi mrežo, oziroma napne membrano čez dva lika. Recimo čez cube, ki bo velikosti recimo 10 mm, 5 mm in 15 kvader, ter naj še napne čez cilinder, ki pa naj bo višina 5, R naj bo 10, pa naj nastane kaj stožec, R2 naj bo 8. No, če sedaj pritisnem F5, mi javi error, ja zakaj, ker sem na koncu pozabil podpiče. Tudi, ker je rdeče barno, vem, da nekje nad tem je verjetno nekaj narobe. Podpiče dodam in dobim ta lik.
recimo cube, center omogočen, pa dobim ta klik. Se pravi, čez oba do lika, ali pa čez več likov lahko tudi damo, napne membrano. Recimo, če poskusim to nadaljevati, kako bi to izgledalo. Recimo, da bom cilinder premaknil. In sicer ga hočem premakniti, recimo, za 5 navzgor. Lahko dajmo reči 20 reči, kar navzgor pomeni po Z8. Se pravi, X8 nič premika, Y8 nič premika, Z8 pa se je rekel 50. F5, aha, prvim taki ekstremni sicer lik. Vam to zmanjšati recimo na 10. Zdaj, verjetno ste že opazili, da se skupaj izgleda precej kockasta. Oglato, trikotnik je vidni. To je zato, da se naš računalnik ne muči toliko. Ko smo nek izdelek končali in ga hočemo lepo zrendati, oziroma zrisati, ali pa pripraviti za 3D tisk z maksimalno kvaliteto, moramo spredje dodati dve spremenljivke. In sicer gre za procent FA, recimo dam številko 1, ter procent FS, damo številko spet 1, recimo, kako izgleda. Vidimo že lepše. Če je malo zniževati številke, recimo FS bom spremenil v 0,5. Vidimo, da ta časa rabi, je še lepše. Če je še FA zmanjšati, 0,9. Je zelo lep. Vidimo še malo pretiravati. Vidimo še tukaj 5, pa damo tukaj 2 recimo. Računaj se zdaj že kar precej tudi in dobim zelo lep lik. Zdaj, zakaj gre to? Ena spremljivka definira, kako veliki so te segmente, druga pa, kako veliki so koti, ki lahko te segmente definirajo. No, omenili so, da so to spremljivke. Sedaj prijemo do prave moči tega OpenSCAD-a, zakaj ga sploh tako radi imamo pri 3D tiskalnikih, zato je, ki lahko nekaj spremljivke definiramo. Vzemimo sledeči primer. Recimo bom rekel, da imam recimo cube velikosti 15, 20 in 40. To je ta klik. In na njo hočem postaviti recimo cilinder. Lažje bom dal tukaj center. Na njo bom postavil cilinder. Z recimo H enako 10, R pa enako 15. Sedaj izgleda tako. Če ga hočem postaviti gor, sem rekel, da rabim translate. In premikam samo navzgor. Koliko moram premakniti gor? Ja, za polovico kocke. Kvadra. V tem primeru gre za 20. Pravi, po x8 nič, po y8 nič, in po Z8 20. Da vidimo. Ja, točno na vrhu je. No, zdaj pa ta čudovita zadeva. Če dam spreje neko spremljivko, nek imen, recimo, naj bo višina. In višina definiram recimo tako kot zdaj, 40. In kje to še zdaj uporabljam? Se pa je kocka, je višina. Višina ima definirano kot višino in ta premik je definiral kot višina deljeno z 2. Pravi, vzamemo vrednost, ki je znotraj spremljivke in jo uporabimo na tistih mestih, ali v celoti, ali pa del enačbe. Če damo F5,
10 cera enako. Kako se zgodi, če dam mesto recimo 2, pa več čas na vrhu. Ne gledaj, kaj napišem. Seveda nismo omejeni samo na eno spremljivko, lahko rečemo tudi dve. Recimo primer. Primer naj bo 20. Primer pri tem je tukaj. Ja. Pravi, lahko na tem mesto spremljiv minjam samo kolok sicer, ko je zdaj malo dolg čas. A lahko bi rekel, naj bo prav tako oblike, da se bodo tikali pač robovi mojega kvadra več čas. Ja, kako? Ja, širina x je tudi primer. Pravzaprav primer krat 2, no, tudi mogo dati, ker gre za polmer. Deljenost 2. To ga že imam. No, če hočem res, da se dotika, imam še tudi dal primer. In kako spremenim, spremenim in se ohranja. In to tudi se ohranja tudi, če bi dal dodatne ukaze zraven, recimo hul. Imam tako obliko. Spet spremenim, se mi ohrani. Se pravi, kaj imam 3D printer, naredim neki predmet, ki ustreza trenutne situacije, ker vem, da ga bom večkrat uporabil, ampak zaradi lične dimenzije, ga v OpenSCAD zmodeliram in potem po potrebi pač spremenim. Ali pa če nekomu, ki ima printer, pa ni točno tako nastavljen kot moj, enostavno šel pa v OpenSCAD malinkost popravil, recimo da mu odstopanje je za ni cela 1 mm, pa za moče 1 mm, mu ne pa še lepo skupaj sestaviti. No, in pol samo spremljivke popravi in tada za njegov printer prilagojen flotni izdelek. No, zato se ravno najbolj uporablja. Imamo ga zelo radi, tisti, ki imamo tudi tiskalnike. To je tukaj dovolj. V naslednjih delih pa se bomo spoznali še nadaljne, ker pač seveda samo hul pa spremljivke je samo začetek, namreč OpenSCAD pozna tudi procedure, module, dopogojni stavkov in tako naprej. No, to pa več v naslednjem delu.